2 jajci sta manj od 4. 6 jajc pa je največ. To ti reporter Milan. Od krivice do resnice. Dame in gospodje, to ti reporter Milan, sem ponovno na sledi zgodbe. Danes, ko nastaja ta posnetek, je sobota oziroma pravoslavni božični večer in mene zanima danes ob tem seveda, da izrekam čestitke vsem, ki danes praznujete, tudi predvsem, kako bo to izgledalo kulinarično oziroma kaj se bo jedlo. Uspelo mi je namreč najti gospoda, ki bo pri enem od večjih praznovanj skrbel za kulinariko, gospod Mario. Pozdravljeni, dober dan, dober večer. Dober večer, Mario z J. Aha, Mario z J, torej, ja, naj povem, da Mario izhaja iz Srbije, ne, ste drugače? Ja, no, foter je Srb, ki se je preselil sem, jaz sem rojen tu v Mariboru. Ok, in ja, najprej naj seveda zaželim vesel Božič oziroma Hristos se rodi. Pa istino se rodi, ja. Kaj bomo jedli danes? Torej, tako verjetno je napačna predstava, da je tu trgaj, grizi, vse z rokami, mi imamo zdaj to slavnostno večerjo seveda pripravljeno, imamo več hodov, začeli bomo z enim takim hladnim, toplim, rahlim obrokom, to je karpačo od svinje, topli kruhek plus mast od svinje, ne? Pa te prve zdravice, ki sledijo. Potem bo kratka pauza, mislim, da bo že vmes muzika, ker to za nas je pač veselje. Nadaljujemo pa z sladko juho od svinje, to je čista juha, plus kroglice od svinje ali pa domače cvirki so not. To je tako, bom rekel, en rahl začetek, je spet so zdravice in muzika, Hristos se rodi. Sledi glavna jed, imamo klasiko 1, ki je pečeno dojek, to pač ne sme manjkati, pa klasiko 2, to je pečenka. Zraven je normalno resten krompir na masti od svinje. Sledi malo daljša pauza do sladice. Za sladico smo letos pripravili eno specialiteto, princeske od svinje, to je sladica 1, sladica 2, za ženske pa je bolj karamelizirana koža od svinje, to je izredno dobra specialiteta. Pol bo počasi že polnoč, ko se Isus rodi, imamo tudi midnight snack pripravljen, tanko rezane zelhane uhe od svinje, plus topel kruhek pa mast od svinje, ko pri predjedi, ker je že novi dan, ne? In potem proti jutru kisla juha z zavorami od svinje oziroma bremzami, kot tu radi rečemo na Štajerskem, ne? Vidim, da je kar nekaj truda vloženega, pa predvsem veliko se pogovarjamo o mesu. Kaj pa sama zelenjava? No, mislim, morate vedeti, da je trud vložen, je tudi, recimo, zdaj tak z prve ogromno čebule tu zraven, mislim, da je par vreč čebule, plus 4 paradajzi. Zakaj pa 4 paradajzi? Za dekoracijo. No, meni moram reči, ki imam rad meso, mi že malo tečejo sline, so pa ljudje, ki seveda verjetno partnerji od vaših gostov, ker vi, če se pošalim, svojim DNK-ju nimate tega, ko so vegetarijanci. Ja, nismo seveda ne pozabili za njih, pa tudi spoštovanja do lokalnega okolja, ki nas je tak leta nazaj sprejelo. Smo za to vrsto ljudi tudi poskrbeli, tako da bo za njih pohana kura. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Zdaj moram iti, da popa rešim. Ja, ker lepo praznovanje želim, to je bila še ena zgodba, raziskoval sem jo Toti Milan, do naslednjič ne pozabite, od krivice do resnice.